22. april, svetovni dan Zemlje. Dodatni prostori v zdravstvenem domu Ljutomer. Otvoritev naše balte v Murski Soboti. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v srednji informativni oddaji televizije AS v dogodkih. Ob svetovnem dnevu Zemlje prinašamo opozorilo vsakemu posamezniku in vsem ljudem, da v smislu letošnjega gesla Obnovimo našo Zemljo preprečimo uničevanje naravnega okolja. Geslo Obnovimo našo Zemljo nas ob letošnjem svetovnem dnevu Zemlje že 51. želi upozoriti, da zgolj blažitev in prilagajanje nista edini poti pri spopadanju z okoljskimi izzivi. Letošnji dan Zemlje nas nagovarja, da lahko preprečimo katastrofe podnebnih sprememb in uničenja našega naravnega okolja. Ob vodilo naj obnovimo planet je postavljenih 5 stebrov obnove, in sicer saditev dreves, hrana in okolje, globalno čiščenje, klimatska pismenost in globalni izziv za Zemljo. Stanka Dešnik, direktorica javnega zavoda Krajinski park Goričko. Ozaveščenost o pomembnosti negativnih vplivov na okolje, zlasti na podnebne spremembe, je vse bolj prisotna v javnosti. Na kakšen način se lahko vsak od nas, posameznikov, zoprstavi globalnim okoljskim izzivom?
negativnim vplivom na okolje, kot so onesnaževanje zraka in tal, emisije toplogrednih plinov ali nekontrolirani posegi v naravno okolje, se lahko zoperstavimo na različne načine. Na primer tako, da se odločimo, da bomo uporabljali javni prevoz, zmanjšali količine odpadkov, izbrali trajnostne vire energije. Od vsakega od nas je odvisno, ali bomo obnovili zemljo. Ne samo zato, ker nam je mar za naravo, temveč tudi zato, ker je zemlja naš planet, planet, na katerem živimo. Vsi potrebujemo zdravo zemljo za preživetje, zdravje in srečo. Zatorej, vse najboljše naša zemlja. No, kljub težavnim razmeram, ki vladajo v zdravstvenih ustanovah zaradi pandemije, so v Ljutomerskem zdravstvenem domu pričeli z izgradnjo in posodobitvijo prostorov za nujno medicinsko pomoč. V zdravstvenem domu Ljutomer so nedavno pričeli z izgradnjo dodatnih prostorov za nujno medicinsko pomoč. Dosedanja zgradba že nekaj časa ne zagotavlja optimalnih pogojev za delo, zato se bo tako imenovana urgenca razširila v tri smeri. Več o njej Boštjan Pihlar, direktor zdravstvenega doma Ljutomer. Zaradi spremenjenega režima v zdravstvenem domu Ljutomer so tudi prihodi na testiranje na virus COVID-19, ki jih upravljajo skoraj da nepretrgoma skozi ves teden, nekoliko drugačni. Prav tako že nekaj časa v zdravstvenem domu Ljutomer upravljajo cepljenje, ki ga s pomočjo dodatne linije za informacije in naročevanje upravljajo v zadovoljstvo občankam in občanom. Kako je s precepljenostjo leteh, direktor zdravstvenega doma Ljutomer Boštjan Pihlar.
kar je zelo spodbudno in zadovoljivo spoznanje, da imajo prlečke in prleki odlično zdravstveno službo in vrhunski zdravstveni servis. Na Slovenski ulici v Murski Soboti pa so odprli trgovino Naša Bauta, v kateri ponujajo prehrambene izdelke lokalnih proizvajalcev brez plastične embalaže. V središču Murske Sobote na Slovenski ulici je ta teden odprla vrata trgovina Naša Bauta. Ideja o trgovini, kjer lahko kupite kakovostne prehrambene izdelke lokalnih pridelovalcev in to brez plastične embalaže, je zastavila podjetnica in lastnica Sara Sukič. Komu je namenjena ponudba ulično in estetsko opremljene trgovine, nam je zaupala prav tako Sara Sukič. Namenjena je vsem prebivalcem, bi lahko rekla, Murske Sobote in okolice, ki si pač želijo lokalnih pridelkov in ki mogoče razmišljajo trajnostno in si želijo te izdelke videti brez plastične embalaže. Tukaj smo se potrudili in naši izdelki niso pakirani v plastično embalažo, vsi so v trajnostni embalaži. Nekatere izdelke nudimo tudi na rinfuzo, tako da si lahko prinesejo stvari od doma, glažeke, kozarce, tudi kakšne stvari od čistil, posodice in jih potem tu napolnijo. Mislim, da lahko povemo, da je 80% ponudnikov artiklov tukaj pomurskih, tako da imamo res lokalne dobavitelje. Sicer Slovenija je mala, jaz rečem tudi po celi Sloveniji, če se gre, je to lokalno, naše. Tako da ja, ponujamo različna živila, kot so kaše, moke, žitarice, stročnice. Potem nudimo tudi vložnine različne, od marmelad, različnih namazov, potem imamo tudi ponudbo bioloških vin in ponudbo domačega džina, sadjevca, orehovca. Nudimo pa tudi izdelke za nego in dom. Torej, tudi vsi ti izdelki so pakirani v trajnostno embalažo, tako da usmerili smo se tudi, da poskušamo nuditi tudi čim več izdelkov, ki so nastale iz podrok socialnih podjetij. Tako da smo tudi njim ponudili priložnost, da se predstavijo pri nas in imajo tukaj njihove izdelke. Ter imamo tudi različne sladke izdelke. Najbolj sem ponosna, da imamo tukaj izložbo za vami z domačimi pralineji iz Moravskih Toplic, ki si jih lahko pač pridejo in si jih naberejo različne okuse, katere potem mi pač jim spakiramo oziroma lahko tudi svoji lastni embalaži si odnesejo. Priporočljivo je, da kupec za nakup artiklo prinese ustrezno embalažo s seboj. Vkolikor tega nimate, je pa možno pri njih dobiti papirnato embalažo in tekstilne vrečke. Za enkrat imamo papirnato embalažo, papirnate vrečkice, ki so sicer plačljive, ker hočemo spodbujati, da si čim več ljudje prinese svojo lastno embalažo. Imamo tudi svoje lastne vrečke, ki so tekstilne in nastale so izpod rok tudi našega partnera socialnega podjetja z Beltinec. Tako da trenutno pa druge embalaže ne ponujemo, tako da res spodbujamo, da si prinesejo svojo z doma. Za enkrat je odpiralni čas od 9 do 4 ure popoldan, vsak dan, v sobotah pa od 9 do 12. Vabljeni vsi v našo Bauto, da boste nakupovali kot nekoč, nakupovali zdrave izdelke, izdelke, ki so prijazni do ljudi, do živali in do okolja. Če želite nekoliko drugačno, botično ponudbo kakovostnih prehrambenih izdelkov in izdelkov za nego ter dom lokalnih proizvajalcev, potem je pravšnji naslov. Trgovina Naša Bauta na Slovenski ulici v Murski Soboti. Gledalke in gledalci, toliko smo vam pripravili v današnjih dogodkih. Ob koncu oddaje vam želimo miren konec tedna. Nasvidenje.